Predvidoma z januarjem naj bi režijski obrat prevzel naloge urejanja in čiščenja javnih in turističnih površin, po izteku koncesijske pogodbe z izvajalcem oziroma aprila pa še področje vzdrževanja lokalnih cest in javnih poti. Prepričani smo, da smo lahko dovolj učinkoviti, dovolj strokovni in da zagotavljamo ustrezno varnost in pa vzdrževanje cestnega omrežja tako letnega kot zimskega. Zanjo je občina v minulem desetletju namenila skoraj 2 milijona evrov in pol. Na drugi strani pa samo kvaliteto dela nismo zadovoljni oziroma ni tako kvalitetna, kot bi lahko bila. In tu ugotavljamo, da bi lahko naredili sami bolje oziroma preko žijskega obrata, da bi lahko naredili bolje. Več prednosti vidimo tukaj, predvsem večja učinkovitost, hitrejša odzivnost. Finančno bi se nam morale stvari bolj izidati. Režijski obrat kot enota občinske uprave naj bi v prihodnjih 10 letih občino stal 1,6 milijona evrov. Svetnik Tomaž Ajdnik odločitev o ustanovitvi pozdravlja. Jaz sem bil malo zaskrbljen pri teh nabavah stroje, tudi pa velik zalogaj za začetek. Da bi proračun to lahko prenesel, je menil svetnik Tone Bobič. Lansko leto 237 tisoč evrov je bilo koncesionarju izplačeno, kateremu sedaj naprej ne bo. Se pravi, da nekako lahko ta denar namenimo za to nabavo opreme. Svetnik Simon Štukelj je v razpravi poudaril, da hudega prihranka z režijskim obratom ne gre pričakovati. Ker po vsej verjetnosti ne bo, saj v začetka ne, ker bodo seveda prvič bo velik finančni zalogaj za zagon, pa še druge take nepredvidljive situacije se pojavijo. Na možne kadrovske težave pa je med drugim opozoril svetnik Denis Perše. Trg dela, vemo kakšen je. Ali bomo mi lahko dobili 3 do 4 ljudi? Bomo mi režijski obrat ustanovili? Ne bomo nekaj ljudi. Pa se bom pa vrnil nazaj na koncesijo. Odlok o ustanovitvi je sicer v prvi obravnavi dobil soglasno podporo svetnikov.